odločili leta 2027. Seveda pa nihče ne ve, ali se bodo tedaj znova odločali volivci ali zgolj vlada in investitor. Da je jedrska tehnologija del rešitve za podnebno, varnostno in energetsko krizo, je prepričan tudi direktor Mednarodne agencije za jedrsko energijo, Rafael Grossi, ki se je v sredo mudil na obisku pri nas. Kot je dejal, je smiselno, da se še naprej opiramo na tehnologije, s katerimi imamo že izkušnje. Polovica čiste energije v Evropi je jedrske, nanjo stavijo tudi Kitajska in celo zalivske države. Po drugi strani so predstavniki nevladnih organizacij in civilne družbe opozorili, da ne vemo, kakšne posledice bi imel tako velikanski projekt na proračun in ostale družbene prioritete. Jona Zonanšajn, Umanotera in Dušan Plut. To je, milo rečeno, nenavadno, ker gre za projekt, ki je